Živjo, danes bom pripravila eno najbolj slastnih italijanskih klasik in sicer piščanca s parmezanom, mogoče bolj znanega kot chicken parmezan. Za vse, ki ga še niste jedli, ga morate nujno sprobati, ker se vam bo po njem kovcalo še mesece. Kombinirate ga lahko s testeninami, rižem, krompirjem, ni da ni, tako da kar gremo k pripravi.